Danes vam predstavljam poklic, ki je močno povezan z načinom življenja. Poklic plesalec. Ples je eden, je univerzalen in poznamo ga že iz prazgodovine. Tako kot se je človek razvijal skozi zgodovino, tako se je razvijal tudi ples. Danes poznamo vse mogoče zvrsti plesa za vse mogoče vrste ljudi. Priporočil bi ples, da se kvarja resna s plesom tistim osebam, ki imajo preveč energije, ki so ful radovedni, ne? Ki zanima ultimativni izraz, ne? Brez besede recimo. Ne? S telesom lahko plesalec pove, kar pevec zapoje ali igralec zaigra. Da pa pride do te stopnje, da vaše telo postane inštrument izražanja, potrebujete leta in leta šolanja. Lahko že kot majhen hodiš na baletno šolo, ki je lahko osnovna in srednja. Ne? To traja 8 let pri nas. Ne? Recimo srednja šola, ko hodiš, recimo, če hodiš na baletno srednjo šolo, lahko delaš sočasno z drugo recimo, šolo, srednjo šolo, po gimnazijo, po klicu, kakorkoli. Ne? To je po tej šoli pač se vidi nekako že formiran baletni plesalec. Ne? In lahko greš naprej, dalje izobraževanje v akademije, na akademijo tujino, ali pa se zaposliš v baletnih kompanijah, recimo v Ljubljani, v Mariboru, ali pa v tujini, kjerkoli. Ne? Pa vas je plesa strah? Danes še vedno veliko moških živi v prepričanju, da je ples namenjen le za nežnejši spol. Čeprav danes v modernih hip-hop in R&B in breakdance nastopih vidimo predvsem moško populacijo, ki pleše. Tudi v folklori najdemo moške, ki plešejo, ali v showdance-u. In konec koncev tudi v diskotekah na plesiščih prevladujejo najpogosteje moški. Gre samo za to, da pač ta klišej, da v bistvu včasih pravi, da plesalci, to so pedri, to so geji, veš, to ta predsodek, kot ne vem, odkje je prišel, ne. Da v bistvu ni res, ne. Da spodbudim fanta tudi recimo, da se lotijo plese zares, ne. Ne samo punce kot princeske pa baletne, ne. Podobno kot vrhunski športniki služijo tudi plesalci. Od tega poklica se da preživeti in ne samo to, da se živeti precej prijetno, toda potrebno je biti vrhunski plesalec, da lahko s tem poklicem preživljaš samega sebe ali pa še koga. Biti moraš resnično dober. Kdor hoče od tega živeti, mora veliko delati in lahko od tega tudi dobro živi. Ne? Je pa to redko pri nas, ker mehen trg in tako naprej. Ne? Ampak itak plesalci smo, nismo vezani na jezik ali pa na državo in ja, še nismo pač kjerkoli po svetu, ker kjerkoli igramo, nas razumejo, ker ne govorimo o slovenščini, ampak govorimo z jezikom, kako vsi razumejo, ne? S telesom. Ne? Ne glede na to, ali bi se s plesom preživljali ali ne, vam priporočam, da vsak dan plešete v stanovanju, v diskoteki ali v plesni šoli. Plešite in počutili se boste bolje.